dihamo z naravo. Vadba je primerna za vse generacije, ki želijo poskrbeti za miren um, čustveno ravnovesje in zdravo hrbtenico. Vadbo izvajate na lastno odgovornost. Za vadbo potrebujete udobna oblačila, vadbo lahko izvajate doma ali v naravi, pred in po vadbi spite dovolj tekočine, zagotovite si dovolj prostora za varno izvedbo vaj, poslušajte svoje telo in vaje izvajajte počasi v okviru vaših sposobnosti. Počasi zapremo oči, naredimo en globok vdih, pa izdih, sprostimo celo telo. Vdih, izdih skozi usta, spraznemo um. In izdih, izdihnemo vse misli ven, spraznemo glavo. Namera za današnjo vadbo je, da informiramo celo telo o popolnem zdravju, umirimo čustva in umirimo um. Težo prestavimo na sprednji del stopal, kolena rahlo pokrčimo. Damo pozornost na presredek in točko na sredini presredka nežno povlečemo gor proti središču trebuha. Popek povlečemo noter, rame zarotiramo naprej, gor. Nazaj, sprostimo roke ob telo. Brado povlečemo noter, zravnamo vrat, glava v podaljšku trupa. Konico jezika prilepimo na nebo ali odložimo za sprednje zgornje zobe. Vrh glave povežemo z nebom. Celo telo je popolnoma sproščeno. Počasi nežno odpremo oči. Najdemo eno točko v višini oči pred sabo. Damo vso pozornost v eno točko. To točko počasi povlečeš proti sebi, zapreš oči. In povlečeš v središče svojih možganov. Predstavljaš si 3D strukturo svojih možganov in povlečeš pozornost noter v središče. Ta točka je velika kakor ping-pong žogce. Ne gledaš rob te žogce, ampak v njeno središče. Globoko noter, dokamor ti seže um. V to središče povlečeš svoj vid, sluh, vonj in okus. Iz tega središča od znotraj navzven sprostiš vsa tkiva glave vse do kože. Sprostiš brado, usta v rahel nasmešek, nos, sprostiš oči in čelo, celo lasišče, vrat, ramena, komolce, zapestja, dlani in prste. Sprostiš lopatice,
in prsni koš, celo hrbtenico, vretenice za vretenice, vratni del, prsni del, vretenice za vretenice, dol gre pozornost do ledvenega dela, dol vse do križnice. Sprostiš trebušno prepono, celo trebušno votlino z notranjimi organi, medenico, kolke, kolena, gležne, stopala in prste. Celo telo je popolnoma sproščeno. Razširaš svoje telo levo en meter, desno en meter, naprej en meter, nazaj, en meter gor nad sabo in dol pod stopali. Zaveš se prostora okoli sebe en meter in vizualiziraš naslednje verze. Z nogami zakoreninjena v tla, glava se dotika neba. Telo se sprosti in um umiri. Spoštljiva do okolice, v notranji tišini. Um je prosojen in pojava je skromna. Popolnoma nobene misli ni. Duh se razširi v neskončnost vesolja in hkrati globoko v notranjo žari. Telo v harmoniji se napaja z energijo narave. Povežemo se s svojimi bližnjimi, srce s srcem in um z umom. S prijatelji, družino in sorodniki, svojimi učitelji. Povežemo se s prostorom, zemljo, z vsemi rastlinami in drevesi okoli nas, živali, z vodo in z nebom. Vse skupaj povezuje ogromna spirala. Ta spirala se širi ven, daleč v horizont, dokamor ti seže um. Z te neskončnosti povlečeš pozornost nazaj noter v središče možgano. Iz središča možganov se še enkrat razširiš ven, levo, desno, naprej, nazaj, gor, dol. In nazaj, noter, v središče možganov. Še enkrat ven. In nazaj, noter, v središče možganov. Počasi desno dlan položiš na popek. Narediš globok vdih.
in z izdihom povlečeš popok noter. Vdih, popok ven. Izdih, popok noter. Vdih, popok ven. Izdih, popok noter. Vdih, popok ven. Izdih, popok noter. Probaš slediti mojemu štetju. Vdih, dva, tri, štiri. Izdih, dva, tri, štiri. Vdih, dva, tri, štiri. Izdih, dva, tri, štiri. Vdih, dva, tri, štiri. Izdih, dva, tri, štiri. Nadaljuješ sam, sama, šteješ do štiri vdih. In do štiri izdih. Počasi sprostiš roko dol ob telo. Daš pozornost na desno stopalo. Desno stopalo odpreš za kot 45 stopinj. Z levo nogo stopaš korak naprej. Teža je na sredini med nogami. Mezinčki obrnejo dlan naprej. Dvigneš roke gor, pred sabo, gor. Nad glavo skleneš dlani, spustiš roke dol, znižaš težišče, zadnja noga pokrčena, sprednja stegnena. Grejo roke gor, prepleteš prste, gledaš svoje dlani, gor se stegneš, težo počasi naprej, dol. Počasi nazaj, teža na zadnjo nogo, brada noter, vretence za vretence, počasi gor. Zadnja se odpira glava, se stegneš gor, težo počasi naprej, dol. Nazaj, gor, vretence za vretence, odpiraš, brada na prsni koš. Počasni, enakomerni gibi. In nazaj gor, sprednja noga stegnena, zadnja pokrčena. Časi gor. Se stegneš, pravnaš glavo v podaljšek trupa, dlani obrneš dol. Grejo roke dol, obrnemo smer. Brada na prsni koš, vrtence za vrtence, počasi dol. Teža na sprednjo nogo, zadnjo stegneš, se dvigneš gor. Pronaš glavo, roke dol. Brada dol, vrtence za vrtence, počasi dol. Teža na sprednjo nogo, gor. Glava sledi rokam, odpiraš brado in dol, počasi zapiraš. Dol in naprej gor. Težo na sredino. Spustiš roke dol. Pred obraz, vrat, prsni koš, odložiš roke pod prsnico,
povlečeš levo nogo pod sebe, jo obrneš za 45 stopinj, stopalo ven, z desno nogo stopaš naprej. Težo na zadnjo nogo, sprednja stegnjena, roke gor. Odpreš. Težo naprej. Dol. In počasi nazaj gor. Vrtence za vrtence. Odpreš. Stegneš. Naprej, težo na sprednjo nogo, zadnja stegnjena. Počasi nazaj, brada noter, vretence za vretence gor. Naprej, dol. Nazaj, gor. Obrnemo smer, glavo v podaljšek trupa, roke dol, brada na prsni koš, vrtence za vrtence, počasi dol, naprej gor. Počasi dol. Naprej gor. Glava sledi gibanju rok. Počasi dol. Naprej. Teža na sredino. Spustiš roke dol. Dol. Pod prsnico. Desno stopalo povlečeš pod sebe. Z levom stopalom greš v stran. V širino ramen. Spustiš roke dol. V telo. Mezinčki obrnejo dlan naprej. Dvigneš roke gor. Čas je enakomerno gor, nad glavo. So roke nad glavo, narediš en vdih. Izdih. Počasi spustiš, roke dol. Pred obraz. Vrat, prsni koš. Tri, dol, telo. Mezinčke obrnejo dlani naprej, dvigneš roke gor. Nad glavo, en vdih, izdih. Narediš vdih. Z izdihom najprej glava levo odklon, sledi trup, vrtence za vrtence, odklon v levo, zadržiš, dihaš normalno in vdih, se vrneš nazaj gor, na sredino, na sredini vedno naredimo en vdih, izdih. Z izdihom odklon v desno, najprej glava, vrtence za vrtence. Trup obrne naravnost, glava naravnost. In vdih nazaj gor. Na sredini vdih, izdih. Izdih v levo,
naklon. Odpiraš desen rebren lok, rama vleče gor, desna rama gor. In nazaj, vdih. V sredini, vdih, izdih. Izdihom v desno. Dihaš normalno. Odpiraš lev rebren lok, leva rama vleče gor. In nazaj, vdih. Levo izdih. In nazaj vdih na sredino. Vdih izdih. Desno izdih. Vdih nazaj gor. Vdih, izdih. Počasi spuščaš roke dol. Dol. Pred obraz. Prsni koš. Trup, dol, sprostiš roke v telo. Mezinčki obrnejo dlan naprej, dvigneš roke gor, kakor eno veliko žogo dvigneš gor. Nad glavo, en vdih, izdih. Počasi sprostiš, roke dol. Povlečeš energijo narave noter v središče telesa. Sprostiš dol. Roke ob telo. Mezinčki obrnejo dlani naprej, dvigneš roke gor, pred sabo gor. Še en vdih, izdih. Počasi spuščaš roke dol. Dol. Dlani odložiš na rebrni lok, komolci grejo nazaj, dlan obrneš gor. Mezinček zarotiraš ob trupu nazaj, obrneš dlani dol. Palec in kazalec pod rebrni lok, koren dlani odložiš na boke. Znižaš težišče, greš malenkost v pol čep. Glava v podaljšku trupa, gremedenica naprej, gor, levo gor, naprej, levo, levo nazaj, nazaj, desno nazaj, desno, desno naprej, naprej. Vrtimo medenico v levo, nazaj, desno. Naprej. Tri. Štiri.
5, 6. Medenico naprej in nazaj v neutralen položaj. Še enkrat medenica naprej, zakrožimo desno naprej, desno, desno nazaj, nazaj, levo nazaj, levo, levo naprej, naprej. Dva, desno, nazaj, levo, naprej. Tri, štiri, pet, šest. Medenico naprej, nazaj poravnaš v neutralen položaj. Gremo z medenico naprej, gor, nazaj, gor, naprej, gor, nazaj, gor. Tri, naprej, nazaj. Štiri, naprej, nazaj. Pet, nazaj, šest, naprej, nazaj. Medenico v neutralen položaj, stegnemo kolena nazaj gor, se vzravnamo. Dlani povežemo, dlan na dlan, prekrijemo popok. Središče dlani pokrije popok. Masiramo trebuh, levo, dol, desno, gor. Masiraš v smeri urinega kazalca, levo, dol, desno, gor. Tri, štiri, pet, v drugo smer, ena, dva, levo gor, desno dol, tri, štiri, pet, razmakneš dlani, sredinca se dotikata, gresta gor, na točko pod prsnico, združiš hrbet prstov, palec se dotika sredine sredinca, nežno pritisneš na točko pod prsnico in zarotiraš levo dol, desno gor, levo dol, desno gor, tri, štiri, pet, šest, v drugo smer, ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Zakrožimo s konico prstov dol in navzven. Pod rebrnim lokom dol in navzven se masiraš pod rebri, dol in ven, delaš krogce pod rebrnim lokom.
počasi nazaj, dol in ven. Prideš do ledvene hrbtenice, sredinca se dotikata na vrtencu, zakrožiš levo dol, desno gor. Dol, gor. Tri, štiri, pet, šest. Druga stran, ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Greš ob pasu, s prsti naprej, prideš do popka, sredinci nežno pritisneš na popek, hrbet prstov se stikajo, palec na sredino sredinca, zarotiraš levo dol, desno gor. Dva, smeri urinega kazalca, tri, štiri, pet, šest. Druga stran, ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Počasi sprostiš, roke dol, ob telo. Mezinčke obrnejo dlan naprej. Dvigneš roke gor, pred sabo veliko žogo dvigneš gor. Nad glavo, en vdih, izdih. Včasih spuščaš dol, energijo narave spuščaš dol, skozi vrh glave v središče telesa. Časi dol, napolniš cel telo, dol. Mezinčke obrnejo dlan naprej. Dvigneš levo roko gor, dlan gleda proti nebu, desna roka gre na levo rame, potapkaš. Notranjo stran, leve roke. Obrneš levo dlan dol, po zunanji strani. Tapkaš roko, vzadi lopatico po vratu. Zamenjaš, leva dlan na desno rame, desna dlan obrne na gor, potapkaš. Obrneš dlan dol, potapkaš zunanjo stran, vzadi, po vratu, spustiš roke dol, tapkaš po trebuhu, časi gor, po prsnem košu, po prsnici, po vratu, po obrazu, lasišču, si z dlanmi zamašiš ušesa, potrkaš sredincem, kazalcem, prstancem. Trikrat ponoviš in še z vsemi tremi prsti naenkrat. En, dva, tri. Na hitro odpreš, se potapkaš po vratu naprej dol, podrsaš z dlanmi, pod pazduho se vrneš na hrbet, potapkaš hrbet, v zadnji strani nog, se povežeš s prstimi na nogah, povibriraš čez čevlje,
se vračaš gor, po notranji strani nog, gor, po prsnici končaš in sprostiš roke počasi dol. Mezinčke obrnejo dlan naprej. Dvigneš roke gor. Veliko žogo, napolnjeno z energijo narave, dvigneš gor. Nad glavo. Narediš vdih. Počasi spuščaš roke dol, povlečeš vse dobro. V središče svojega telesa spuščaš roke dol. Mezinčki obrnejo dlan naprej, dvigneš roke gor. En vdih, izdih. Spuščaš roke dol. Predobroz, vrat, prsni koš, treb, čez noge in roke dol, vse do konice prstov. Še zadnjič, dvigneš roke gor. So energijo narave, dvigneš gor. En vdih, izdih. Čas izpuščaš dol, skozi vrh glave napolniš celo telo. Odložiš dlan na dlan, pokrije popek. Vse naše celice v telesu so popolnoma zdrave. Vsi organi so popolnoma zdravi in delujejo normalno. Naš imunski sistem je močen. Naša čustva so umirjena, um je miren in poln modrosti. Smo popolnoma zdravi na vseh nivojih. Opazuješ svoje telo in svoj um, svoje misli. Opazuješ svoj dih, svoj srčni utrip. Si podariš nasmešek. Počasi sprostiš roke dol, odpreš oči. Se zahvališ svojemu telesu, naravi in vsem učiteljem in učiteljcem, ki prihajajo v različnih oblikah. Haula. Hau.
Thank you.